Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oczywiście, no to nie jest takie rzeczy, to są spoznały drużały szkoła. Imeli bomo kviz, na temo tematika je žurka, kako ne bo Žurka pomaga. Spoštovani gostje, zahvaljujemo se vam za sodelovanje na Omoi žuru. Upam, da se vidimo tudi prihodnje leto.